Pozdravljeni v Startaj Slovenija Live. Zopet smo v Centru inovativnega podjetništva. Vsak teden delimo z vami zgodbe in izkušnje podjetnikov v projektu Startaj Slovenija. In upam, da je to tudi stočnica, da delimo uporabno znanje za vse tiste, ki začenjate poslovno pot. Danes se bomo družili z dvojico, ki je ustvarila Iconic Coffee, Valentina Gregor. Živjo. Bili ste v oddaji, lepa začetna zgodba, zdaj pa je to verjetno odskočišče za veliko naslednjih korakov. Z nami so tudi Nataša Purgaj, ki vodi projekt Štartaj Slovenija v Šparu. Živjo. In pa gospod Matjaž Martini iz podjetja GSN. To so tisti, ki organizirajo in skrbijo za pač vse kode na naših izdelkih. Dober dan. In pa še seveda naš gostitelj, vodja CIP-a, Gregor Sakovič. Vabljeni, da v tem pogovoru sodelujete tudi vi. Vaše vprašanja in komentarje bomo z veseljem prebrali. In najbolj zanimivi tri bodo, tako kot vedno, nagrajeni z majčko Štartaj Slovenija. Gregor, za vama je trenutek, ko vas je nekako spoznala cela Slovenija. Prodaja je stekla, a je podjetništvo za temi svojimi časovnimi roki in pritiskom bolj zahtevno ali manj zahtevno od profesionalnega športa? Mogoče manj zahtevno od kjeregakoli športa, razen kolesarstva. Ker je pač kolesarstvo res tak šport, da si težko predstavljam, kaj zahtevnejšega v življenju. Vse fizično, no, pa tudi mentalno. Je pa ja, mogoče sem se zato jaz malo manj smejal takrat, ko sva zvedla številko ko Valentina na Šparu, ker pač sem mogoče imel malo bolj jasno sliko, kaj to pomeni. Ne? In je bilo mogoče v tistem trenutku malo več skrbi v glavi. Kako je bilo spremljati sebe na televiziji skupaj z bližnjimi? A je bila velika stopnička? Je življenje danes drugačno? Zelo čustveno. Tako kot takrat, ko sva zvedla v bistvu količine, ker takrat tisti smeh je skril solze. ja, lušno je bila. Marija je bila nadušena, tako da nisem. Vajna kava pa nekako ni samo kava. Je verjetno predvsem eno poslanstvo, da Slovencem privzgojite kulturo pitja kave. Zakaj vam je to tako pomembno? V bistvu sva oba želela, da ljudje spoznajo oziroma zvejo, da obstaja tudi takšna kava, ki ima posebne arome in okuse, ki so dejansko naravni, kot pri vinu. Kave niso aromatizirane, tega tudi v prihodnosti ne bova počela, ker ko imaš nekaj kvalitetnega, nekaj zelo dobrega, ne dodajaš k dodatku. Ampak večina ima s kavo zelo en tak intimen odnos, tukaj gre v bistvu čist za nek ritual, ki ga delamo vsakič znova. Pijemo verjetno isto kavo celo življenje. Kako zdaj vidva pojasnita kupcem, ki so mogoče navajeni bolj tradicionalnih vrst, da je pa zdaj vaša kava nekaj res posebnega? No, v osnovi so izhajale svoje izkušnje. Ne? Se smo tudi sama v bistvu nekoč pila čisto navadne komercialne kave, ki pač v nekem trenutku enostavno postane dolgočasne. Vsaj nama so, no? In mislim, da trenutek, ko obstajajo pač ljudje, ki bi radi poskusili kaj boljšega, kaj bolj kvalitetnega, predvsem pa samo kavo, ne, in ne nekih pač mešanic kavnih, ali pa, ampak posamezno sorto kave. In Gregor, v čem je Iconic popolnoma drugačen od ostalih kav? Jaz pravim, da je največja razlika v tem, da gre pri nama res samo za kavo. Ne? Ravno to, kar sem prej rekel, da ni nikakršna mešanica, da gre za res za tistih 10 ali pa slabih 10% najboljše kave, kar se na letni ravni na svetu pridela. Je pa verjetno trik tudi v temu, da je treba kavo na prav način pripraviti. Zdaj, jaz nisem ravno super vešč v temu, a mi lahko pojasnita, kako se pripravi res najboljša skodelica kave? V bistvu ni sam priprava tako pomembna, tudi praženje. To naj tudi loči od drugih, ker dejansko se so druge tudi specialty coffee variante, ampak je grega tisti, ki da svojo noto in drugače razvija arome po okuse. In potem je tu še priprava, ki dejansko lahko uniči tudi najboljšo kavo, če je nepravilna. Ja, pri pripravi
Jaz, v bistvu ta kava nekako načeloma ruši neke ustaljena pravila ali pa okvire, v katerih smo v bistvu od druge svetovne vojne vsi pili kavo po nekih italijanskih vzorcih in to se v bistvu nadaljuje pol tudi v pripravo. In kar se praženja tiče, ne, se zdaj praži v bistvu čist drugače, kot se je v preteklosti, pa tudi pripravlja v bistvu se kavo. Zdaj, jaz ne maram nikoli se nekako spet uokvirjati, treba je poslušati samega sebe. To je, to je po mojem največ, kar lahko narediš, kar se pri pripravi tiče in če tebi ustreza ali pa povsem te zadovolji kava, ki jo piješ, nima smisla karkoli spreminjati. Ne? Če pa bi rad, pač, da nisi zadovoljen s tem, kar imaš v skodelici, pol se pa v bistvu zgodba... Začneš tudi. Ja, ja. Pa lahko mogoče tako pod narekovaji za telebane. Kaj konkretno moram narediti? Pri turški definitivno ne smeš prevreti kave. Se pravi, kava ne sme priti v stik z vodo, ki to stopinjah. No, za telebane, ko ste rekli, to je super, ja. Istočnica. Treba je pogledati kot pri kuhanju. Če imaš kvalitetne sestavine, s katerimi delaš, bo na koncu jed kvalitetna. Isto pri kavi. Potrebuješ kvalitetno kavo, kvalitetno vodo in pa pravilno mletje. In ko imaš pač te tri sestavine, pol treba najti še samo pravi recept, ki ti odgovarja in zadosti pač vkusu. Se pravi, se bere med vrsticami, kupi si mlinček. Točno tako. Cool. A se je Gregor že sprijaznil, da mora zdaj biti podjetnik, pa ne samo umetnik praženja? V bistvu ne, zato pa sva si razdelila loge, jaz skrbim za podjetniški del, on pa za operativo. No ja, ne. No ja. Tu bi se lahko se prekrivamo. Razprava razumela, ne? Ja, sigurno se zavedam svojega dela, ampak ja, to mogoče s športa ven se jaz poskušam osredotočati na produkt, na najno delo, pa ne dovoliti toliko raznim zunanim faktorjem, da vplivajo na najne odločitve. Vidva na nek način pri kavi odpirata en nov segment, zato vprašanje za vas, Nataša. Kako mislite, da bo trg sprejel Iconic? A je trg pri nas naklonjen Valentini Gregorju? Absolutno. Če ne bi v to verjeli, ne bi bili danes tukaj. Mi mislimo, da se trg spreminja, da ljudje želijo vsak dan posebej uživati in zato iščejo posebne izdelke. Lep primer je bila lani na primer čokolada in to, kar je bila lani čokolada, je letos kava. Ljudje iščejo specialne izdelke, da si dejansko vsak dan naredijo poseben in jaz mislim, da je to kava za gurmane in da se odpira en nov trg in en nov način uživanja kave s tem izdelkom. Kje bi zdaj postavili vlogo Iconic Coffee v celotnem tržišču kave? A gre to res za tiste, ki so toliko poznavalci, da pač je konkurenca samo ostali specialty coffee, ali je dejansko to nekaj, kjer vidite, da bo počasi obrnilo tržišče, pa tekmujete v bistvu z vsemi dobro znanimi blagovnimi znamkami? Jaz mislim, da ker sta v projektu Štarte Slovenija, dejansko tekmujete z vsemi vrstami kave, zaradi tega, ker bo da dejansko publiki predstavlja tole novo uživanje v kavi in bodo tudi ljudje, ki so zapriseženi navadnim kavam, poskusili tole kavo in se potem odločili. Ali bodo presedlali na njuno kavo, ali bodo začeli uživati v kavi malo drugače. Tako da jaz mislim, da sta trenutno na dobri poti, da konkurirate dejansko vsem vrstam kave. Sej vidva sta trg že tudi malo prej preizkusila, preden sta vstopila v projekt Štarte Slovenija, prodajala sicer v nekoliko manjših količinah. Kje vidi ta vajen segment trenutno? Zelo, v bistvu, ja, mi dva iščeva take ljudi, ki želijo poskusiti nekaj boljšega. Ki so gurmani, ki jim ni vseeno, kaj pojejo, kaj spijejo. In dejansko, ja,
tisti, ki so zadovoljni z niže kakovostnimi kavami, bojo pač ostali tam, mi dva pa iščeva. Tako kot sva sama iskala boljšo kavo, jo želimo tudi ponuditi tistim, ki jo išče, pa je do zdaj niso dobili v večjih trgovinah. In glede na to, da vem, da imate spletno prodajo, a je dejansko tudi že najti kupce iz tujine, ali sta zaenkrat omejena samo v Sloveniji? V bistvu sva mi dva prej več prodajala v tujino prek svojega spleta, kot pa doma. Ker ljudje še ne poznajo tako specialty kave, tudi ikoni kave. In v tujini pa jo že boljše poznajo in tudi kar se cene tiče, smo mi zelo ugodni v primerjavi s tisto ponudbo, kaj v tujini. Ker smo se pač prilagodili našim standardom. Nataša, kje poiskati priložnosti specialty kavo, če govorimo izven projekta Štartaj Slovenija? Absolutno bi ima priporočala, da se obrneta v gostinstvo. Zaradi tega, ker lokali in hoteli in restauracije, ki želijo imeti kvalitetno ponudbo, dajo kupcu oziroma stranki možnost izbire, da izberejo, katero kavo bodo pili. In to se že pojavlja v lokalih, da si dejansko stranka izbere znamko kave in tukaj ima ta velik, velik potencial za prodajo. Tam vemo, da grejo velike količine. Eno vprašanje iz Facebooka, čisto na hitro. Kako sta postavila ceno? Nekako sva se primerjala z obstoječimi dobrimi kavami na trgu. Nisva upala iti precej više, kot so tam. Pa tudi s tujino nekako, kako se tam prodajajo specialty coffee. Pa je vajna kava, mislim, seveda specialty coffee, bolj kvalitetna, čist nekaj novega, ampak a gre tukaj bolj za okus ali gre bolj za obred? Za obred, brez dvoma. Obred je v bistvu glavna stvar pri kavi, zato jih poznamo toliko različnih. So na vsakem koncu sveta že med državami se ločijo, ne? Kaj šele pač na kontinentih in povsod se mi zdi, da je v spredju obred. Zdaj, jaz sem prepotoval praktično cel svet in precej teh obredov tudi nekak... Prinesel domov. Ja, ja, od, ne vem, japonskih metod, ko tradicionalno veliko prepraženo kavo pripravljajo s pomočjo enega filtra z blaga. Seveda pol preko turških, že samo če pogledamo Balkan, ne, že se precej razlikuje priprava kave v Turčiji, Grčiji, Bosni. Ne, kljub temu, da se posod pripravlja z... A je kakšna specifična država ali pa področje, odkot si ti črpal največ navdiha? Ja, v bistvu ta tretji val nekako sta zagnali zahodna obala Združenih držav, pa Avstralija, tam, od tam nekje je začelo vse skupaj sevati, pač še druge predele sveta. Gregor, vem, da si ti velik ljubitelj kave in da je verjetno to še posebej razlog, zakaj si prav za tema podjetnikama danes ti v tem pogovoru. Spremljaš ta trend. Dej, povej kot ljubitelj kave, kaj je zate toliko drugače pri tem produktu oziroma kaj si ti kot strasten kavopivec pridobil za Iconic Coffee? No, ena stvar, ki je, mi je v tem tretjem krogu kavnem trendu, zelo pomembno je to, da le redko imaš možnost piti kavo, pa vedeti, kdo jo je naredil, oziroma kdo jo je prepražil, pa končno vazi tudi predstavo postavo. Tako da to je veliko bolj oseben del in tukaj izhaja ta obred ali pa ta zgodba. In verjamem, da zato bo prihodnost tist, ki bo želel v to smeriti, seveda si bo želel tega obreda. Torej ne bo pil samo kavo pa substanco, okay, ampak bo znal tudi kakšno zgodbo poslušati zadaj. To se mi zdi zelo pomembna zadeva. Druga, tist, ki mogoče malo bolj pozna tudi kavni trg, seveda velika večina kave je, ne, temu rečemo, commodity, torej se določa cena na borzi z velikimi odkupnimi količinami. Kot zelo veliko stvari, ki jih danes konzumiramo. No. In vse bolj se saj določen del ljudi, gurmano mogoče, premika v to smer, da želi še kaj več. No. In tukaj je bil tudi nek moj oseben, mogoče malček bolj stvar zanimanja,
še z ostalimi kolegi, ki delujejo tudi na slovenskem trgu, da se mogoče malo bolj, bolj globe v stvar spoznaš. Če ne drugače, evo, danes smo tudi v Centru inovativnega podjetništva, tudi mi imamo svojo kafeterijo, torej kuhamo kavice, prav v tem smislu, da kava je nek obred, za kavo se usedemo ljudi, tudi ko je treba se pogovarjati ali za posel, ali pa ko sklenemo posel, ponovadi je vedno to šalci dobre kave. Tako da v tem primeru se pravim, ta nov val pomeni mogoče še nadgradnjo tega, kar danes ponovadi vsi doma spijemo kavico, še kakšen kanček več. No, in to je dodana vrednost, se mi zdi, tudi obeh kolegov. Lahko še tebi isto vprašanje. Je zate kava bolj okus, kvaliteta ali bolj obred? Ko se mi mudi, ne, kava, se vemo, ne, espresso ga vzameš, spiješ in šibaš, ampak tako kot sem rekel, pomembno pa je, ko imaš dovolj časa, ko si v družbi svojih ljudi, takrat pa je zelo lepo, da se usedeš, pa mogoče še kaj zraven slišiš. Jaz zelo podobno spremljam mogoče tudi čaj, ne, cesta se je nekako konkurenčna pa produkta, kjer čaj sam po sebi, pa seveda, ko pa si dolijaš, pa rabiš tisto minutažo delati, še lahko sam nekaj doprineseš. Ne. Tukaj v tem primeru kavo pa si postrežna, hvala Bogu, ne, kot ste povedala, je treba biti vsako posamezno fazo priprave kave zelo natančen, ampak hkrati ti pa je da možnost, da bartender, kako se barista pove tudi, in to je tisto, torej je obred. Če je to odlična in kvalitetna kava zraven, dosežeš tisto, kar še toliko boljše. Ja. Še eno vprašanje imam iz Facebooka, konkretno za te kave, ki so zdaj na policah v Intersparu. Kako bi predlagala vidva kupcem, da jih pripravijo, če niso tega še nikoli počeli? Mogoče najbolj pomembno, ali pa najbolj pomembna svet bi bil, da jo zmeljajo tik pred pripravo. To nikoli ne moramo dosti poudariti, kako pomembno je, ker čim se kava enkrat zmelje, začne v bistvu zgubljati in na aromi, in na okus. Pa če izpostavimo zraku, vse pline pa ostale spojine, ki so v zrnu, nekako zaprte in to se začne zgubljati, tako da to je mogoče tisti najbolj pomembni del. Kot drugo pa radi pri nas, če se pripravljamo, večina v Sloveniji se še vedno pripravlja kavo doma na turški način, ne? Večina jo tudi ali vrača nazaj na vir toplote, torej jo prekuhava in s tem v bistvu se kava uniči. Tako da ta drug nasvet moj bi bil, da enostavno se voda zavre, se odstavi, počaka nekaj sekund, da temperatura vode malenko spade, doda kave po želji in dobro premeša, in počaka, da se usedlina pač usede na dno in to je to. Tako da. Jaz bi dodala še to, da ka imamo v bistvu mleto kavo v Šparu in je za turško pripravo. In ni fajn, da to isto kavo uporabljajo recimo za kafetiero, kjer je potrebno bolj grobo mletje. Ker bo kava bolj grenka, ker se bo voda trudila, da prije skozi in bo prežgala kavo. Tako da najrajše vzamejo v zrno, jo zmeljajo pravilno, tam so tudi mlinčki za blagajnami in jo pripravijo. Še eno Facebook vprašanje, a se obetajo še kaki novi okusi kave v bodoče? Nataša, v Šparu. kar se naj tiče, mi dva skozi naročava, preizkušava nove kave, ja? In definitivno da bojo vstaj v spletni trgovini. Si pa po drugi strani jaz zdaj nekako predstavljam, da če si celo življenje navajen piti eno in isto kavo, ki ti postane toliko omiljena, a je težko potem iti kar zamenjati ta okus? Oziroma, na kak način zdaj spodbuditi kupca, da bo dejansko posegel po nekšem novem? Mi dva nisva bila zadovoljna s tistimi kavami, ki so bile na trgu in sva iskala nekaj boljšega, tako da nama ni bil ta preskok težk, ne, sva ga komi čakala. V bistvu, iz izkušenj najinih kupcev je pa tako, so navdušeni nad kavami, sicer je navdušenje mogoče boljše, ko grejo nazaj na tiste kave, ki so jih prej pili in ugotovijo, kako je boljša taka zdaj pijejo. Mogoče iz marketinškega vidika?
Ja. Mislim, da bi... Da, apsolutno morate delati na tem osveščanju o kavi. Zdaj sploh v okviru projekta Štarte Slovenija. Potem pa nadaljevati dejansko svojo pot svojega brenda in naprej širiti, dejansko tako, kot sem že rekla, po gostinskih lokalih in tako naprej. Ker naprimer, ko smo se mi spoznali in sem spoznala vašo kavo, prav nisem hotela si je sama pripraviti, ker sta mi že v prvem intervjuju povedala, kako je pomembna priprava in sem šla v lokal, kjer jo imajo in potem poprašala in so mi tam vse razložili, na pravi način ponudili. In mislim, da je pri vajni kavi prav to. Tole ni kava za na hitro, to je kava za užitek. Res je. In verjetno je treba tukaj za kulisje tudi povedati, da vedno, ko se Gregor pri nas pojavi, ga takoj pognjavimo. Tako. A lahko še jaz, Gregorju, eno vprašanje. Kako je pa z doziranjem kave? Ja, zdaj... Ker to po mojem tudi vpliva na... Seveda, najdostkrat sprašujejo, če je najna kava bolj močna ali... Jaz vedno odgovorim, da je zelo intenzivna, ker je pač sveže pražena, če se še sveže zmelje, sveža že kot zeleno kavo dobiva, ne? In so, seveda, občutek imaš, da piješ močno kavo, pa po vsebnosti kofeina ni močnejša, ne, od vseh drugih kav. Komercialnih. Tako da, v bistvu, to moč mi sami doziramo pač s količino, vedno je pač vse v razmerju med vodo pa med kavo, ne, in za neko osnovno vodilo naj bi bilo za skodelico kave z vrha na čajna žlička, to je 3 do 5 gramov mlete kave na 120 ml vode, recimo. Od tu pa potem pač... Individualno po okusu. Ja, je potrebno prilagoditi svojim željam. Ne? Zdaj tistim, ko se zdi močno, enostavno dajo not manj kave. Ne? Če pa se jim zdi vodena, pač se doda malo več. Hvala. Še eno Facebook vprašanje. Veliko ljudi sprašuje po specifično brezkofeinski kavi. A je tudi to nekaj, kar načrtujeta oziroma kako je vaše mnenje o tem? Ne. To je isto, ko bi buteljčnemu vinu vzel alkohol, recimo. Ja. Če tako primerjam. Definitivno, tako kot si že rekel, ne, naše kave imajo manj kofeina kot komercialne kave, ker ne vsebujejo robuste, ker ima po defaultu več kofeina kot arabike. Tako da dejansko rajši eno skodelico in ne pet, pa bo učinek tako, kot da je brez kofeina. Nataša, mogoče še iz marketinškega vidika. Ne? Pogosto vidimo zgodbe mlade ekipe, ki z nekim vrhunsko kvalitetnim izdelkom vstopa na trg, ki je nasičen z ogromno blagovnimi znamkami. Kaka je tu strategija? A so kakšni konkretni nasveti mogoče za podjetnike v taki situaciji? Jaz mislim, da imata vidva fenomenalno izhodišče s tem projektom, ki ga dajta izkoristiti. Ker takšne odskočne deske dejansko, ki vam je ponudil projekt Štarte Slovenija, si je težko sam zgraditi. Res je. Ne? Zato sva se prijavila. Tako da sej tudi vmes mi cel čas delamo za kandidati in jih opozarjamo na to, da res naj izkoristijo tele mesece, da naj čim več kupcev prepričajo to, da poskusijo izdelek. Potem pa se kupec sam odloči, ali ostane zvest ali gre naprej. Tako da sta zdaj pred nami dva intenzivna meseca, ki jih je treba absolutno izkoristiti. Tako da to je moj prvi nasvet, tale dva meseca. Kaj pa nasplošno za podjetnike, ki mogoče nimajo tega privilegija, da so v Štartaj Slovenija? Absolutno se povezati z podjetji, ki bi jih lahko nekako ponudili čim širšemu krogu ljudi. Delati promocije, degustacije. Dansko tole ni izdelek, ki ga bo nekdo kupil, ker piše gor kava, ampak more ga bo zaužiti, kupil, ko ga bo probal. Tako da tudi za vaju dva. Promocije. To prodaja. Kako pa vidva vidita konkurenco? Tako kot sem že rekla, v bistvu specialty coffee je več. Ampak je Grega tisti, ki s svojim praženjem razvija arome po okuse na poseben način. In dejansko isto kot pri kuharjih.
govejo juho zna vsak skuhati, ampak drugače, pa so lahko sestavine iste. Tako da dejansko, tudi tisti, ki so ponudniki specialtyja, vsi se borimo z isto stvar, torej, da izboljšamo kakovost pitja kave. Ja, mi to v bistvu nismo povsem novo podjetje, ne? Tako da sva takrat nekako to odločitev sprejela tudi zato, ker nekako na tem našem okolju nismo našla podobne kvalitete, ne? In to je bilo 3 leta nazaj. Ja, in vsak, ki pripelje to vrsto kave na trg, v bistvu se nama zdi dobrodošel, ker imajo iste cilje kot mi dva, torej ozaveščati ljudi in pa nasplošno dvigniti kvaliteto pitja kave pri nas. In tako kot verjetno je dobro, da je veliko vinarjev kvalitetnih, ker si bo potem vsak našel tistega, ki mu je omiljenje pri kavi prav enako. Točno. Pa se je najbrž to tudi bilo vodilo, da ste se vi kot velik trgovec odločili, da je vredno podpreti ta trend specialty coffee-a. Na pohodu je že nekaj časa. Zakaj je ravno kava v štartu iz Slovenije? Absolutno. Tako kot sem že prej omenila, kupec se spreminja. Vedno bolj kupci iščejo neke specialne izdelke in mi kot trgovec želimo slediti vsem trendom. Zaradi tega ne vem. Na vseh produktnih skupinah iščemo izdelke, ki bi bili malo posebni. V trgovini je zmeraj tako, je tak en trikotnik oziroma piramida. Spodaj so absolutni tisti, kako bi rekla, komercialni produkti, ampak vseeno rabimo tisti vrh. Okay. Tiste specialne produkte, ki se najbrž nikoli ne bodo prodajali v količinah. Jasno. Ne? Ampak rabimo tele produkte za posebne okuse kupcev. In to je tudi pri nas je vodilo, da bo vsak kupec našel izdelek, ki ga želi imeti v naših trgovinah. In smo se že lani z čokolado naučili, da so tile gurmanski produkti, imajo potencial. Tudi, če na prvi pogled se zdi ne, ampak potem kupci iščejo posebne stvari, no? In to je tudi vajena kava in zato smo se odločili, da bomo letos predstavili kavo, ker smo iskali spet en, bom rekla, užitkarski produkt za naše kupce. In mislim, da smo našli enega takega res kvalitetnega. Še eno hitro Facebook vprašanje. A je Iconic Specialty Coffee aromatizirana kava? Ni. S tem vprašanjem se zadnji teden pogosto srečujeva. Res so napisane arome in okusi na vrečki, ki pa so povsem naravni. Mi dva to rada primerjava z buteljčnim vinom, ker dejansko tudi tam v pookusu okušaš mogoče kakšna zelišča, kakšno sadnost in isto je pri te kave. Ampak ni pa to tako izrazito, da bi zdaj se zdelo, da je aromatizirana. Tudi ni nobenih dodatkov, to naj tudi sprašujejo, koliko sladkorja je dodanega, če ima okus po čokoladi. Nič. Cool. Ampak rabi pa kvalitetna kava tudi kvalitetno distribucijo. Nataša, ima njuna kava v tem oziru kakšne logistične posebnosti? Kar je posebnost, je to, mislim, posebnost. Za nas so to eni naravni standardi. Njun izdelek pač ne sme biti v prevelikih škatlah zaradi distribucije po večjih trgovinah, tako da ko sta prišla k nam in smo začeli dejansko oblikovati njun izdelek in ga pripravljati za vstop v trgovsko mrežo, smo se skupaj dogovorili pač o velikosti škatl, jima priporočali, kako je najboljše zložiti embalažo not in to in potem smo skupaj pripravljali, nima pa neke posebne, kak bi rekla, pač to je izdelek, ki je suh in pri nas je pač tole del skladišča, ki je namenjen suhim izdelkom. Se pravi, spet smo pri škatlah, spet smo na nek način pri kodah. Matjaž, a je razlika med kodo izdelka, ki ga pač nekako zaužijemo, prehrambenega izdelka in ostalimi? Na nivoju malega prodajnega izdelka ne. Tukaj je pomembno, da je številka, ki je zapisana v kodnem simbolu, taka, ki jasno pove, za kjer tip
kave gre. Se pravi, če imamo en okus v dveh različnih mletih in v zrnu, so to tri različne identifikacijske številke. Se pravi, identifikacijska številka enolično določi tip izdelka. Pri škatli dobimo dodatne identifikacijske številke. Se pravi, se število teh identifikatorjev poveča. Specifika pri tem je, da ker gre za prehrambeni izdelek, za katerega tudi evropska zakonodaja zahteva izvajanje sledljivosti, da se večinoma zapisujejo poleg identifikacijske številke še atributivni podatki, bodi si to številka lota, bodi si številka datuma uporabnosti, ki omogoča, da identificiramo posamezno skupino znotraj tega tipa izdelka. To označevanje zaplete, ker ni mogoča izdelava kodnega simbola naprej, ampak je treba podatke prilagoditi dejansko tisti seriji, ki jo označujemo. Kaj to pomeni za podjetnika? Kje je past? Vedno je past koda, ki ni brljiva. Se pravi, koda, ki jo v procesu identifikacije ni nujno, da je na blagajni, lahko tudi v manipulacije ni mogoče poskenirati. Takrat se zadeve zapletajo in podržijo. Zdaj berem med vrsticami, da je to nekaj, kar vam je še posebej ljubo, če tako rečem. Se pogosto dogaja. Nikakor ne, take zadeve ne more biti ljube. Se pa pogosto dogaja, okay. To se pa lahko strinjam, ker vsaka taka situacija je ena situacija preveč. Past za tiste, ki prvič začenjajo, je pa precejšna, ker čeprav je to tehnologija, ki je stara 40 let in več, danes nimamo neke, rekel bom, bonitetne ocene, recimo tiskarja, ki bo natisnil embalažo, iz katere bi bilo razvidno, aha, obvlada črtno kodo. Ko je embalaža pripravljena, jo je mogoče testirati. Naprimer, ona dva sta razmišljala o teh stvarih naprej, ne? Ko smo pripravljali skupaj embalažo in kode in sta dejansko naprimer, pripravila embalažo brez kod in potem lepla kode gor, ker se na nalepko lažje stiska berljiva koda, ko pa na embalažo. Znajo biti večji zapleti pritisku na embalažo, ko pa na nalepke. Tle se bom navezal na tole. Ne? Težava je takrat, lahko se kontrolira kodni simbol v zgodnih fazah izdelave, se pravi v digitalni obliki, eventualno tudi kromalin, ker je zelo pogosta, ampak na kromalinu, bodimo odkriti, se lahko preverja barva pa postavitev elementov. Kaj se zgodi pri samem tiskanju? Je pa ključno od uporabljenih materialov, nastavitev tiskarskega stroja, pa ne nazadnje same tehnologije. In tega vnaprej ni mogoče oceniti. Zdaj se vračam na tisto bonitetno oceno, ki jo nimamo. Če bi imeli tiskari tako oceno, kako vešči so pri izdelavi kode, bi imel njihov naročnik eno zelo dobro oceno, v kaj se spušča. Tako se pa žal, kot sem rekel, prevečkrat zgodi, da ne leti na mino, se pravi na slabo kodo. Ker vsak trgovec ima v svojih pogojih jasno zapisano, kodo mora izpolnjevati določene kriterije. In če je natiskano tok in tok metrov ali pa včasih kilometrov embalaže, pomeni, da lahko stoji tudi sama linija, proizvodna linija, oziroma da ni rešitve. Se pravi, to konkretno za podjetnika pomeni, da mora kodo vedno preveriti na materialu, ki ga bo potem uporabljal v končni fazi na svojemu pakiranju. Kontrola, ki jo je mogoče narediti na primerljivem izdelku. En osnova napotek, ki ga bi tukaj lahko podal, je pa to, da je velika koda dobra koda. Z enega preprostega razloga, ker je bolj odporna, robustna na kakršne koli deformacije, ki se pojavljajo. Zapravo, če dam en preprost napotek, naredite veliko kodo. Tle pa hitro naletimo na pomisleke, ki jih imajo oblikovalci, da je to moteč element. Da ni najbolj lepo. Zgodba ne konča na najboljši način. Kako pa jaz kot podjetnik preverim, če mi je tiskar res dobro zadevo natisno in da vem, da deluje? Najbrž ni zdaj to, da se pač pojavim na blagajni v trgovini. Seveda ne. Tudi uporabam mobilnega telefona za odlično kamero, da napačno informacijo. Tudi če bo s telefona mogoče prebrati kodo, to ni rečeno, da je bo bral drugačen tip skenerja, bodi se v skladišču, bodi se na blagajni. Obstaja en postopek, ki se mu reče verifikacija črtne kode in to je tisto, ki daje oceno, ali so doseženi dogovorjeni kriteriji ali pa ne. In verjetno se to lahko tudi obrnejo neposredno na vašo organizacijo? Seveda. In čim hitreje se kontrola naredi, več težav se lahko prepreči. Tako. Ni pa mogoče zagotoviti, da se pri tistem ključnem, v končnem postopku izdelave tiskanja ne bodo pojavljene napake. Zdaj, ko govorimo že toliko o pakiranju,
Radoveden sem, vidim, da je gor na vsaki vaši vrečki še ena luknja za zrakšenje. Dajte mi pojasniti, zakaj. Ja, v bistvu, glede na pač specifiko produkta, je to enosmeren ventil, ki nekako dopušča, da zrak ne prihaja v stik z vsebino, ne? Se pa dopušča pa, da se ogljikov dioksid izloča iz vrečke. No? Tako se v bistvu boljše ohrani aroma same kave. Jaz imam malo počutek, zdaj, ko vas poslušam, da bodo Slovenci spet začeli doma mlet kavo, preden jo spijejo, tako kot so počele babice. Se strinjata s tem? Upava. Mene sta že pripričala, še imam linček. Že par popro se recimo pozna, če ga zmeljamo tik pred zaužitjem, kako zadiši, par kavi isto. Dobra primerjava. Ja. Malo zdaj preskakujem temo, ker smo vendarle tukaj v prostorih banke. Vidva na začetku nekako niste pričakovala, da boste potrebovala posojilo, nekako ste si proizvodnjo vzpostavila, ampak verjetno se je to spremenilo, ko sta zvedla to veliko količino, ki jo je Špar naročil. Ja, količini surovine se je bolj malo zaostavilo pri nama, ja, in v bistvu sva se obrnila mogoče celo malo prepozno na Novozelandsko banko, ampak so bili na srečo zelo razumevajoči pa agilni. Gregor, vi ste se odločili, da jim pomagate s posojilom za obratni kapital oziroma čist konkretno za pak čist prvi nakup surovine. Kaj vas je prepričalo? No, najprej potreba, ne. Torej, obada sta prišla na banko predvsem z namenom torej, pridobiti finančna sredstva zaradi enormnega povečanja količine nabave surovin. Ne. Zato v bistvu seveda, tako kot ste rekli, v bistvu, ko se je pojavil problem, seveda je bilo treba tudi adekvatno na to odgovoriti. Za razliko od mogoče prejšnjih ekip je pa tukaj šlo za resno pač potrebo in po tem našem parih srečanjih smo vse pol tudi v bistvu izpeljali celoten posel naprej. Torej, zakaj gre? Podjetnika sta potrebovala res obratni kapital za nabavo surovine, dost hitro, ne? Tako da je bilo kar potrebno, dost agilno pristopiti. Vse za banko, to v vsakem primeru pa hitrost za banko je včasih, ne da ne bi bili hoteli biti hitri, seveda smo, vendar seveda je treba pretehtati čez vse možne variante, torej vsa tveganja, ker banka je res finančna inštitucija, ki predvsem menedžira tveganja. Ne? No in kaj nas je prepričalo? Predvsem to, da seveda kot ekipa, ne, tudi ko smo se prvič srečali, je pomemben nek osebni stik, ne, da vidiš, da nekdo, ki zaproša za kredit, pozna svoj posel, ne, da ima adekvatne informacije, torej da za nekaj časa sta že bila v poslu, torej da je poznata svoj produkt, sta že prešla to fazo razvoja, v katero smer, sta že na trgu dobila nek osnovni feedback nazaj, torej in seveda ne nazadnje, pa zelo pomembno pa in ključno za odobritev je pa seveda bila sodelovanje z Šparom, torej že prej podpisana pogodba za odkup količin, torej kave, kar je pa seveda banki poleg vsega omogočilo, da smo zelo natančno lahko predvideli, ponovno spet bomo govorili o denarnem toku, torej smo videli, kako se bo denarni tok v naslednjih mesecih odvijal, ker je to nujna potrebna sestavina seveda za odplačilo kredita za nazaj. Seveda, šli smo pa dosti hitro naproti, ker je bilo potrebno zagotoviti torej obratna sredstva za nakup in tukaj pa je bilo tudi na naši strani, bi rekel, kar malo bolj intenziven del z podjetnikom. No, tako da. A pa banka nasplošno upošteva tudi stvari, kot so neki trendi. Ne? Pač vemo, da nekak specialty coffee je trend, ko vsi pričakujemo, da bo rastel. A je to vplivalo na vašo odločitev v tem primeru? Ja, kadarkoli govorimo o financah, ne, ponovato si pol malo zaokrož z očmi, pa oh, spet te finance, pa koliko je to dolg čas, pa tako naprej. Ampak
Naš moj pogled je kar malček drugačen. Seveda, predno prije do odločitve, komu ali dati kredite, karkoli, ti moraš poznati tako panogo, v katero se podjetje podaja ali pa že deluje, tako v bistvu lastnosti podjetja v sami panogi. Ne? Tako da v bistvu moraš kar spremljati, zdaj v tem primeru mogoče tudi trend. Ne? Za nas je bilo pomembno predvsem to, da še enkrat, da je bilo podjetje že pripoznano, že delujoče na trgu, ima svoj produkt, ima svojo zgrajeno blagovno znamko. Zdaj, jaz verjamem, da moji kolegi, ki so odobravali kredit, verjetno bi rabili še kakšno dodatno informacijo, kaj je ta tretji razvojni krok pitja kave in tako naprej. Vendar v osnovi tudi naš zaledni del ocenjevanja riskov zelo, zelo natančno pol pregleda aktivnosti oziroma torej, kakšne so panoge, v kateri panoge deluje, kakšna je konkurenca, kakšne izkušnje v končni fazi že ima banka za podobnimi podjetji. Tukaj pa je banka ena finančna inštitucija, ki ima, ker imamo res zelo velik nabor podjetij, s katerimi že sodelujemo, imamo tudi že kar nekaj pridobljenih baz podatkov in informacij, da na tej osnovi tudi lažje pol presojamo tveganost potencialnega kredita oziroma ekipe za tem. Tako da tukaj je bila odločitev res veliko lažja, zato ker je bil ta pogodbeni znesek spogojan z Sparom. Se potem, ko gledaš splaniran res rekel, denarni tok za naslednje leta, to je en tak zelo velik odskok. Ne? In tukaj pa je potrebno biti pazljiv, oziroma pa tudi za naprej vedeti, kako se bo celoten posel pelil. Ko govorimo o kavi, a so vaši dobavitelji navajeni na to, da jim je treba vse plačati vnaprej, se je treba kar izboriti za pač dejansko to visoko kvalitetno surovino, kako to zgleda? Ja, dejansko treba vso kavo plačati naprej. Ja, gre za precej ekskluzivno dobrino, ne, ki je ni na pretek. Ja. Zraven tega je še precej bolj občutljiva na neke zunanje dejavnike, pojavljajo se bolezni. Ta kavni pas leži v območju, ki je nekako klimatsko zelo ogrožen. Ne? Zdaj, te orkani, ki se pojavljajo, v bistvu že zadnja 3 leta močno vplivajo na rast kavovca, predvsem v Srednji Ameriki. In to sigurno so faktori, ki po mojem mnenju bojo v prihodnosti kavo definitivno podražili. No? In to pomeni pri vas, da dejansko je mi še to bolj potrebno, da imaš neko zalogo, ker pač je treba to odkupiti dosti prej pred ostalimi. Ja, res je. Pa tudi rezervirati, zato da ne zmanjka z kakšne večje dobavitelje. Gregor, čutim, da je to lahko še ena taka lepa lekcija. Kako naj si podjetnik izračunam, koliko obratnega kapitala potrebujem za eno tako vzpostavitev posla? Prosim, čist preprosto. Plan. Torej, tako kot smo že zadnjič rekli, torej, planiranje absolutno ne je potrebno. Ne. Plani se vsakodnevno, vsakomesečno spreminjajo, zdaj, ker se objektivne okoliščine spreminjajo. Ne. Vendar, zdaj, kako določiti potreben obrat ali pa potreben kapital, zato je pa seveda odvisno od vseh faz, v katerem se podjetnik nahaja. Torej, v fazi, ko izpogaja svojo surovino, torej kakšni so neki dobavni roki, plačilni roki za dobaviteljem, v kateri sezonskem modelu je. Potem na drugi strani seveda, kaj pomeni to v tem proizvodnem ciklu, ne, treba je natančno vedeti, kateri stroški se potegnejo za sabo, mogoče tudi tveganje, da recimo, ne vem, en del kave, pa Gregor, kar sicer ne verjamem, ne. Ampak se mu zgodi, da ne, mu telefon zazvoni, pa tiste 2 minutke več je... Kako ste vedeli? Si mi, ne, smo preverili. Torej, v vseh fazah je potrebno zelo natančno splanirati. Ne. In se pa tudi v sami prodaji, torej, ko gre kava do kupca ali pa proizvod do kupca, kakšni so plačilni roki oziroma do kupca. In tukaj, zaradi tega je to planiranje zelo pomembno. Ne. Ne na zadnje, seveda banka pa zelo natančno ve, oziroma v kakšnem ciklu se nahaja, v ciklu, ko ti rabiš svojemu dobavitelju plačati naprej kavo, seveda je ta potreba močnejša. Ne? In tudi mi vemo, takrat je potrebno dostaviti finančna sredstva, da so na voljo, da jih lahko splasiraš. Kako se bo pa pol plačilo,
ne govorim zdaj samo kredita, ampak kako pa denarni tok teku, ponavadi v primeru kave je to celo leto, vse leto pijemo kavo in počasi kaplja ta, bi rekel, ta tok denarja na račun podjetnika. Ne? In zato, zato je tudi seveda pol na strani banke oziroma nekega odnosa, da se splanira tudi, kako se bo kredit vračal oziroma na dan način tudi preverjali. Na kak način pa se obranic teh tveganj, ki ste jih prej omenjala, ne vem, zgodi se hurikan, nek kmet ne dobavi dovolj, kako s temi riziki? Mislim, da bo že v prvi oddaji predstavljen kar nekaj finančnih inštrumentov, s katerimi v bistvu se lahko podjetnik sam, ne bomo rekli, obrani riziko, ampak zmanjšuje tveganje na strani tega. Tisto, kar je mogoče pomembno, je pa samo to, da, tako kot smo rekli, če imaš ti že vnaprej splanirano nekaj stvar, se določeni riziki umakne. Seveda določene potrebe po denarju si pa lahko ne na zadnje zmanjšuješ ali pa imaš recimo limit na svojem poslovnem računu, ena izmed takih elementov, kjer ti mogoče, da v nekem trenutku se denar splačiraš tam, ki ga rabiš, revolving kredit bi tudi lahko ena izmed teh elementov. Vse gre v smeri, da kot v banki želimo resno in tudi mislim, da smo one-stop shop, torej na vsak problem, ki se izpostavi, banka zna nuditi pravi odgovor. Kaj pa čisto v pragmatičnem smislu za vaju? Recimo, če pride do situacije, upam, da ne, da vam pač nek dobavitelj ne more pravočasno tega zagotoviti. Kaj potem? Naredite nov okus, zamenjata, se to sploh da? Seveda, ja, pač zamenjava na podlagi vzorcev, se itak odločava, katero kavo bova vzela in potem imava vedno plan B, katero vzeti, če tiste ni. A pa imate stik direktno s kmeti? Z nekaterimi ja, ampak v večini primerov pa imamo poslovne partnerje, ki grejo na plantažo, kavo ocenijo, da gre dejansko za to kakovost, naredijo profil okusov in rom in potem mi dva preizkušamo. Nima več dovolj sredstev, no, da bi šla sama za 3 mesece nekam in preizkušala kavo. Tu vidim še nekaj Facebook vprašanj, kje se da to kavo poskusiti? Kje boste vi promovirali v Šparu v prihodnosti, da vas lahko kupci pridejo osebno spoznati? V Celju jutri v City centru, v soboto v Ljubljani. City parku. City parku. Ja. Ostalo bomo pa objavili na Facebooku. Jaz predvidevam kot laik, da obstaja verjetno kako čisto konkretno vrednotenje kave, sploh te kvalitetne kave. Kje sodi, kam sodi vaša Iconic? V bistvu združenje specialty coffee, teh visokokakovostnih kav, ima lestvico od 1 do 10 in od 80 naprej do 100 so te vrhunske specialty coffee kave. Recimo komercialne kave, ki jih ljudje poznajo, pa so boljše kakovosti, dosegajo približno 65 točk na te lestvice. Zdaj pa, tudi tu med 80 pa 100 so velike razlike. Recimo 5 točk razlike lahko pomeni tudi več kot 10 evrov dražjo kavo na kilo. Tako da je kar zanimivo. So tudi bolj kompleksne kave, tiste, ki so više točkovane in tako naprej. Zdaj, slišali smo, da je kava zelo sezonski posel v smislu pač nakupa vnaprej. Kako je pa sezonski posel v smislu za uživanje kave? A so kakšni meseci, ki izstopajo? Ja, tudi definitivno so jesenski pa zimski meseci tisti, kjer je poraba kave večja. To, ni pa to tako izrazito, no, da bi se pa pozna, da več kave pijemo v hladnejših mesecih. To je mogoče tudi eno tako pomembno vprašanje za mlade podjetnike, podjetnike na začetku. Ko veš, da ti je posel zelo tak nihajoč, ali pa ko se ti zgodi, da boš imel glavnino stroškov v enem delu leta, kako lahko, ne vem, banka da na svet oziroma banka pomaga za to, da je to lažje? Zdaj moram jaz omeniti, MLB ima na svoji spletni strani kalkulator za denarne toke. Torej še enkrat, kako lahko banka pomaga. Prvo, kar mi tukaj smo, torej Centru intuitivnega podjetništva, vedno vsak podjetnik je dobrodošel za kakršnokoli vprašanje oziroma tudi razgovor. Ne na zadnje vedno povabimo tudi Gregor in naša gosta za to, da se pogovorimo najprej. In tak iskren pogovor je prva stopnja, da
prideš do tega, da vidiš, kaj pa so res ta pravi problemi. Ne? Ugotovi se dosti krat, da mogoče podjetnik vidi problem ali pa potrebo po dodatnem financiranju, ki je pa sploh ni. Ne? In tukaj banka zelo hitro ugotovi, ali ima, ne vem, mogoče določen zaloge preveč dolgo vezane, ali ima dobavne roke oziroma plačilne roke do svojih kupcev predolge. In tukaj se da zelo hitro potem tudi nek denar iz sredstva pretvoriti v nek denar kot tak. Ne nazadnje pa seveda pri planiranju je pa tako, da vsak podjetnik načeloma pa najbolj pozna svoj posel. Ne. Tisto, kar mu mi lahko nudimo, so neka orodja, so neke izkušnje, tako kot sem prej rekel, banka ima zelo, zelo veliko vedenja ali pa bi rekel podatkov, kaj se dogaja na trgu, kaj se dogaja z njegovo konkurenco, ne, kaj so mogoče tisti kriteriji ali pa primerljivost, ki kakšen podjetnik odstopa od nekega poprečja v tem pozitivnem oziroma negativnem smislu in kjer se lahko v bistvu dodatno pripravi na to. Ampak zato pa je potreba stopiti pred vrata, povprašati in seveda pa tudi razvijati posel naprej. Ne nazadnje, banke ni samo finančna inštitucija, seveda skušamo tukaj predvsem tudi razvijati neko podjetniško okolje, podjetniško miselnost in tudi primer tega, na kakšen način smo, vsaj tako lahko za banko rečem, aktivno pristopili pri delu z vsemi ekipami štata iz Slovenije, je en tak pokazatelj, da znamo biti kar agilni, pa dosti dobro, pa dosti hitro tudi na neka konkretna vprašanja tudi odgovoriti. Ne. Ne zdaj samo na finančne potrebe, so tudi druge ekipe, ki so v končni fazi, niti niso rabile financ, pa smo jim lahko mogoče z nekim nasvetom, mogoče z nekim pogledom v zadevo tudi pomagali. Eno vprašanje še imam. Zdaj govorimo o tveganjih, pa smo nekako odprli samo to sezonskost, pa dejansko to, da moraš nositi stroške v nekem delu leta. Ampak jaz imam vtis, da v vajnem primeru največje tveganje pač leži na to, da je receptura in osnovna ideja vse na tebi. Zdaj nočem tukaj zdaj pač namigovati, da se ti lahko karkoli zgodi, ampak a ni ravno tu za podjetnika tisto največje tveganje, mogoče o tem, kak stavek ali dva. Zelo veliko. Receptura za Coca-Cola je varno spravljena v sefih, ne, Gregor, verjetno ne boš izapela. Ne, šalo na stran, res je. Kar nekaj podjetnikov razvijajo svojo zgodbo, oziroma so one man band, torej so tisti, ki so, nosijo znanje, izkušnje, mojstrstvo, samo pri sebi in to verjamem tudi v primeru Gregorja je. Seveda, če se bi karkoli zgodilo, se to zgubi. Zato je, ker verjamem, da je tudi prenos znanja, je traja nekaj časa. Nekaj. Valentina, se ti učiš pražiti kavo? Se, ne? Torej, ni sam poslovni del, je tudi ne, še ta umetniška del. Ne, nujno potrebno. Ne? Tudi zaradi tega, v končni fazi, če je potrebno pomoč pri teh velikih količinah, da se zraven pristopi, zraven pomaga. Ne nazadnje tisto, kar pa je tudi za banko pomenilo, če daje finančna sredstva na voljo, torej kredite, ne, in se zgodi neka nezgoda, ki se lahko zgodi, seveda za banko to predstavlja kar velik rizik, ker v nekem trenutku pomeni, da posel lahko v celoti se iznulira. Ne, obstanejo pa obveznosti, ki jih ima podjetnik do banke. Zdaj, kako se tega rešiti, oziroma seveda so tudi neke ponudbe ali pa v končni fazi nasveti, ki jo banka vedno ima, načeloma za naše podjetnike vedno predlagamo, da ob pridobitvi kredita se sklene tudi življenjsko zavarovanje, ki omogoča, da če se res karkoli kreditojemalcu zgodi, da v našem primeru je to NLB Vita, naša zavarovalnica omogoči to, da se v nekem trenutku poplačajo tudi kreditna sredstva, ki jih banka v osnovi terja do podjetnika. Ne. Mislim, da to je produkt NLB, mislim, da je obvezni. Torej, gre samo za to, da obstajajo rešitve, obstajajo finančne inštrumenti, ki omogočajo ta tveganja res minimalno znižati. Pa bog ne da, da bi se karkoli zgodilo. Seveda za podjetnika pa naj velja tudi pravilo, da se lahko, hvala Bogu, prenaša in tako znanje in v končni fazi na ta način tudi omogočaš povečevanje nekih svojih aktivnosti oziroma rasti podjetja. Po
počasi se bližamo koncu, mogoče iz tega vidika bolj vprašanje za bodočnost. Kam se podjetje Iconic Coffee širi? A bomo deležni še kakega novega okusa, ali načrtuje ta naskok na tuji trg? Kaj so plani? Ja, v bistvu ne mine dan, ko ne razmišljava tudi o prihodnosti, nočeva pa se preveč opredeljevati ali pa obremenjevati z njo. Videla bova, kako se stvari razvijajo, ker tudi do zdaj smo pač delovala nekak na tak način, korak za korakom. Ravno z vidika tvegan smo v bistvu že sama pač poskušala te stvari držati na minimumu. In tudi, kar se poslovanja tiče, nekak delujemo v tem stilu, ker se pač, kot sem že rekel, nočeva preveč zaplest. In se pustimo presenetiti. No. Mogoče moram zdaj še vprašati, ker je tudi bilo namignjeno na Facebooku. Vem, da je v trgovinah Spar pač kava prisotna. Kaj pa v vaših pisarnah? Ste zamenjali in pijete zdaj Iconic vsako jutro? Žal ne, ker se ne pripravljamo sami. Imam pa zelo, zelo veliko kolegov, ki so začeli piti Iconic Coffee. In enkrat sem celo jaz šla v našo kantino in prosila, če skuhajo turško kavo tam za celo nadstropje in so potem vsi pili in poskušali, tako da tudi pri nas smo ljubitelji Iconic Coffee. Tako. Jaz moram druženje počasi zaključiti. Danes smo si privoščili pogovor o res posebni kavi in hvala vam, da smo se naučili spet veliko novega. Naslednjič se vidimo v sredo ob 13, ko se nam bodo pridružili fantje in dekleta, ki so ustvarili najboljše kokice v Sloveniji. Vi pa pojdite na spletno stran NLB, kjer je pripravljen NLB kviz. Zmagovalec bo dobil prav posebno podjetniško svetovanje. Za nagrajenca si bo tokrat osebno vzel čas Gregor Sakovič na Centru inovativnega podjetništva. Zaupati vam moram še nagrajenko prejšnjega tedna, to je Saša Zagoršek. Kot rečeno, naslednji teden bo z nami ekipa Pokice. Hvala vsem in mi se vidimo zopet prihodnji teden. Štartaj Slovenija!